V halo Zagreb je danes sporedil prva tekma dodatnih kvalifikacij, na kateri sta se pomerila Zavrč in Aluminij. Boljša izmed te dveh ekip bo v prihodnji sezoni nastopala v prvi ligi Telekom Slovenije. Aluminij, ki je odlično zaključil sezono v drugi ligi, je bolje pričel tekmo. In takole že prva priložnost in igra z roko. Po strelu Rogine je z roko v kazenskem prostoru igral Ed Kevin Kokorović in prejel rumeni karton in sledila je 11 metrovka za nogometaše Aluminija, ki pa jo je uspešno izvedel Lovro Bizjak in Aluminij v gosteh popeljal v prednost 1-0. Takole brez moči je bil Marko Ranilović in vodstvo že v 15. minuti Aluminija. Tudi druga priložnost na tekmi je pripadla Aluminiju. Denis Topolovec je s pravo bombo zadel samovratnico. V 26. minuti pa je Aluminij prišel do zadetka za 2-0. Lovro Cvek je storil veliko napako, sledil je proti napad Aluminija. Zadetka pa se je veselil Robert Kureš. Sam se je znašel pred Ranilovićem in ga brez večjih težav premagal in Aluminij je bil na pragu lepe prednosti z 2-0. V 42. minuti pa prvi zadetek tudi za Zavrč, prosti strel z leve strani je izvajal Ed Kevin Kokorović, zadetka pa se je z glavo veselil Aleks Pihler in iz neposredne bližine premagal Jan Žekoviča. Dve minuti pozneje pa že izenačen je v Halozah Ed Kevin Kokorović, se je po podaji izkazal še s pravo mojstrovino z prostega strela in z evrogolom poskrbel za izenačenje še pred koncem prvega polčasa. Aluminij se je znašel v težavah. Drugi polčas so bolje pričeli Haložani. V 52. minuti je vdaleč poizkušal Miketić, po tem priložnosti sicer ni bilo, Turkal je takole sprožil 86. minuti pa podaj iz kota. Na koncu pa je po strelu Pihlarja žoga prišla do Tišme, ki se je iz neposredne bližine izkazal zadetkom kot as iz rokava Slavka Matića ter zadev za popoln preobrat Zavrča za 3-2 in Zavrč se je tako veselil zmage s 3-2 in dobil prva tekma dodatnih kvalifikacij proti Aluminiju doma in se na gostovanje v Kidričevo odpravlja z minimalno prednostjo. Odločilna tekma pa bo v četrtek ob 17. uri.